Dobrodošli, youtuberi. Danes vam bom pokazal, kako se odpirajo porti za Minecraft ali za druge igre. Najprej greste na internet, napišete, najprej še greste pogledati za svoj IP, stanje in tu podrobnosti. Tu imate naslov IPv4. Najti morate privzeti prehod IPv4. Greste na internet in napišite, jaz že imam, potem enter in potem game and application sharing. Potem create a new game or application, napišete Minecraft, naprimer, potem manually entry of port maps, potem 25565, 25565, add, in to je to. Potem assign a game or application to locate network device. Potem tu iščete Minecraft, tukaj, in izberete svoj Mac. Log on, add, in to je to. Use security morate odkljukati, apply, in to je to. Hvala za ogled, naročite se na moj kanal, in to je to. Hvala za ogled.